Dragi gledalci in dragi gledalke, lepo pozdravljeni. Mi smo res veseli, da lahko končno tukaj le gostimo goste tudi v živo. Koga sem tokrat povabila na obisk, oziroma bolje rečeno, koga bom tokrat predstavila v sklopu rubrike Frišno? Poglejmo si. Dotakni se me nežno, naj se nama ustavi čas. Šepetaj ljubezen večno, naj je ljubezni glas. S tabo upam in letim, s tabo si želim, le s tabo zare živim. Tvoj nasmeh, moje dan, vse si kar imam, a tega ne dam, ne dam, ne dam. Skupaj sva, sanjajva, vse do konca dni, do konca dni. Dokler smrt me ne zbudi. Tjaša in Uroš Steklasa, zmagovalca Golice naj preteklega tedna. Iskrene čestitke še enkrat. Predvsem pa bom rekla, glasbenika, ki v času korone ne počivata, ne samo, ker ste zmagovalca preteklega tedna, ampak tudi, ker sta pred kratkim izdala nekaj čisto novega, čisto frišnega, nekaj izjemnega. Tole skladbico, ki smo je zdaj imeli čas slišati. Lepo pozdravljena še enkrat. Hvala, lepo te je videti spet. Ja, nikoli ne razočaraš. Vidva si zaslužita vse najboljše. Da ne bom klišejska ali kičasta ali kako reče, ampak bom vse eno, ne, vedno boljše izgledata. Zdaj sta kot vino ali kot viski, kako pravijo, Uroš, to boš ti bolj vedel, ne? Ja. Ne vem, kar se alkohola tiče, sem bolj mrzel. Lahko pa povem, da veliko trenirava in vadiva. Aha, odlično. Tako športno ali v glasbi? Športno in v glasbi. Pa v posteljnih radostih? Ja, veliko spiva. Ja, no, to sem mislila, ne? Ja, treba je se vzeti čas za svoje telo. Se strinjam, vsaj 8 do 9 ur spanca je nujno potrebnega za mladosten vides, ne? Da se ne bodo gledalci kaj napak razlagali. Koliko pa ti pol spiš, Martina? Ja, jaz malce manj, zato pa ne zgledam tako dobro, ne? Ampak, a veš, dva otro. Ja, to sem hotla povedati. Uroš, sicer nisi najbolj pristaš alkohola, to vem, ampak piva baš pa rad. Ja. Maš, ok. Zdaj, a veš, jaz imam en takšen govorni izziv zate, pa da se malce ne smijimo. Čeprav vem, da si zelo dober govorec, pa da mogoče... Kaj še govorni pa? Pa mogoče tole zdaj ne bo najbolj uspelo, ne, to gre za riziko. Zdaj, a veš, ko pride kelnerca v gostilno, pa praša, al radler, al roler, ne? In ti zdaj, to... Če večkrat poskusi izgovoriti v... Kaj, Radler ali Role? Glede, vse imam rečno. Vsaj 10krat skupaj, v redu? Ne. Jaz že zdaj ne moram zaradi smeha. Al Radler ali Roler, al Radler ali Roler, al Radler ali Roler, al Radler ali Roler. Pet. Al Radler ali Roler, al Radler ali Roler, al Radler ali Roler.
Režija, aplavz. Sedem. Hvala. Pa pol. Tjaša, tebi pa mi zagotovo to šlo odlično od roke. Daj, dajma poskusiti. Dvomam. No, ampak robima. Al radler, al roller. Al radler, al roller. Al radler, al roller. O, Zdaj, a veš, Uroš ali pa Tjaša? Radler. Ja. Dobro, no. Ne bo aplauza na vse. Kaj takrat odgovoriš kelnarci? Kar pir mi, daj. Ja, res je. Vse en, pa je to to, ne? Ponavad. Pozabljaš, da smo v časi, da živimo zdaj v času, ki nam moraš jeti sploh do kelnarce, ne? A je to je potem težava, da je... Ja, tako da zato mi je mogoče malo spodletel. Dobro, to je bilo zgolj, da malce sprostimo tole vzdušje, čeprav v vajni družbi. Je bilo res napeto, ali? Ja, no, to sem želela reči, v vajni družbi je zmeraj sproščeno in fajn. In bom rekla, ima ura čisto premalo minut. Dajmo se zdaj vrniti k temu, da sta pometla s konkurenco, ki je bila kar ogromna, če tako pogledamo, ne? Ja. Dejan Vunjak, Mareja in nekateri drugi, ne? In vidva sta z veliko, veliko prednostjo pometla s konkurenco. A vama sploh recimo ta naziv, ta neka lovorika, kaj pomeni ali tako? Ah, saj sva že navajena. Zelo, zelo nama pomeni. Zelo, mislim, mi da sva zelo počaščena, da imava tako zvesto publiko, zveste poslušalce in vsakič, ko rečeva, ne vem, na tej lestvici sva, dejte nama pomagati, to glasovanje je, vedno so tukaj za naju in sva vesela, da je bilo tudi tokrat tako, da imava veliko poslušalcev, tudi gledalcev TV Golica, ki so stopili za naju in nam omogočili to, da se bo zdaj... Mene čas, kar malo naroden. A veš tako, spet reči, vedno, ker imava, res so legende, no? Ja. Pač ljudje, ki stojijo za nama, pač najni poslušalci, gledalci, kakorkoli. In vedno so pripravljeni in mi je pol tako kar naroden, ker spet ste glasovali, spet ste to, tako da drugače pa itak, da sva vesela in počaščena. Zelo, zelo lepo. Zdaj, v tem tednu bomo lahko vajen video spot slišali, o, bom rekla, tistih top terminih, minimalno petkrat na dan, nekje od petkrat do desetkrat, tako da verjamem, da bo to ja, našim gledalcem še bolj prišlo v uho in da bodo si tudi sami še večkrat zaželeli tole skladbico. Ja. Tudi mi dva upava. Čisto ljubezenska, ena takšna za poroke. Je to, Uroš, to je delo? Ja, je. Moje delo sicer ni pisana direktno za poroke, ampak sem prepričan, da se bo znašla na repertoarju mnogih porok, vsaj najinih, kjer mi dva pojeva, če še ne celo kje druge. Ni bila pa napisana za to. Napisana je bila v bistvu za posteljne radosti, a ne? Ja, odlično. Tjaša, to je res, mislim, en velik privilegij, ne, da imaš ob sebi moža, zdaj že moža, že kar več kot eno leto, dve leti, več dve kot dve leti. Bo zdaj le malo. O, režija, tu za to bomo dali aplavz, ne? Ja. Ne bom prašala, če gled drugače, ker sem samo vročena in ne, to je, ne? Vrnimo se v skladbici. Da tvoj mož v bistvu ustvarja takšne skladbice, romantične, globoka besedila, tukaj vem sicer, da tudi ti dodaš svoj košče kreative, ampak je verjetno to nekaj, kar te stalno mami, še k večji ljubezni do njega. Ja, itak. Čeprav sem jaz velik filter. A ne, on ni napisal samo telih, koliko je tle, 13 pesmi. On jih je napisal bistveno, bistveno več. Pol pa pač nekak men on prepusti, recimo, če mi je pesem všeč, je pol najna, drugače pa njegova. Pol, jaz sem tak filter za te njegove inspiracije in sem zelo počaščena, da je temu tako, da imam tudi jaz besedo, zanimivost pa je, da skor te pesmi nisva uvrstila na album, ker meni najprej ni bila všeč. Aha, skoraj, ja? Skoraj. Sva se skor premislila, da je ne bi, pa sva se na koncu, hvala Bogu, odločila, da jo vsem dava na album, ker je zdaj ena mojih najljubših, tako da... pa po prvih odzivih sodeč, mislim, da tudi poslušalci, no, Lihena nama je napisala, kje sta bila tri leta nazaj, ko sem se jaz poročila s to pesmijo. Tako da mislim, da bo kar fajn. Jaz lahko gledalcem povem, da imam tudi jaz te zgoščenko tole avtomobilu, da jo poslušam že. Kdaj je to od novembra. Od novembra, ampak res skos in dobene skladbice se nisem naveličala. Je pa dobro. Res, da si tudi jaz najraje zavrtim tole sedmo po vrsti ne dam. In jo znam že na pamet, ne? Se je to večkrat vidi, tako kaj poznam. Ja. Zdaj, recimo, jaz sem potem to enkrat kupila tudi za darilo svojo prijateljico, tako da lahko tudi zdaj morda gledalce povabimo k nakupu na spletni strani www.tjasa.si, poševnica trgovina. Mi dva imava tam
ogromno enih izdelkov, med drugim tudi rojstnodnevni paket, kjer pride CD, najna Uroš in Tjaša skodelica in video voščilo, ki ga posnameva za slavljanca. Tako da vse to se da dobiti na najni spletni trgovini Mava, pa tudi skodelice To Go, pa USB album, to je tudi ena posebnost najna, no, ker sva je zelo ponosna na njo, nimava samo CD alboma, ampak tudi USB. Dele, de, če te lahko sam prekinam, da sam povem, da se mi zdi, da skoraj tako dobro prodajaš, kot gospa Herta. Aha, sem vedla. Sem vedla. Res. No, Herta in Martina, ne? To je ja, tak, Herta ja. In Martina, to je res to je dober tandem. Tako, no. Jaz se pa malo približam. No, bom pa potem še jaz zdaj prevzela svoj del, ne? Smo v času korone, ko ravno ne moram iti na veselico, na nastope, na koncerte, v gledališče, kamorkoli, ne? Ampak mi smo rejeni z glasbo, mi smo rejeni za glasbo in sem prepričana, da tudi vi bi bili zelo veseli tele zgoščenke. Mi sicer eno bomo poklonili danes na naši Facebook strani, pa vendarle jaz pa še vedno in še enkrat povabim na spletno stran www.urosintjasa.si. Pošeljnica trgovina. Tudi če pišete tja Uros in Tjasa, ne? Bo našlo, bo. Ja, sta pa zelo aktivna tudi na Instagramu, na Facebook strani. Poklikajte, poiščite, lončki To Go, skodelice za kavo, CD zgoščenka, USB za vse tiste napredne, ki nimate več radija na CD, pa še rojstnodnevno voščilo. Predvsem pa še poroke. Pa še na poroke prideva za pet, evo, pa, midva sva za... Pa ne samo na poroke, recimo naši gledalci imajo Abrahame, imajo 60-letnice, tudi to sva že prišla za presenečenje, tudi že na dom sva šla presenetet celo, tako da, mislim... Se pa veseliva v letošnjem letu, pač ok, privat nastopi presenečenja so super, ampak vemo pa, da pač glasbeniki živimo za igranje množicama, ne, in letos je nastopil trenutek, ko so se obdala z bendom, katerega tudi v tem videospotu predstavljava. In s tem bendom ima v planu letos tudi malo koncertirati po Sloveniji, če bo le mogoče ob naših preljubih ukrepih. Ravno to sem želela izpostaviti kot naslednje vprašanje, je, da skladbica Ne dam in video spot, ki ga bomo videli v nadaljevanju, je bila kot ena prelomnica, če lahko temu tako rečemo, re? Ena nova stopnička v vajni karieri, torej vajen novi band, ki ga lahko zdaj malce predstavite, gledalci pa bodo na ekranu videli tudi fotografijo. Ja, to je res ena od teh prelomnic v najini karieri, no, da sva se, tako kot si rekel, obdala z bendom. To je bila najina dolgoletna želja, zdaj pa se mi zdi, da glede na to, da mava nov album, da mava repertoar svoj, svojih pesmi, ki jih lahko izvajava na koncertih, da je pa zdaj pravi čas, da zadevo popeljamo na višjo raven in obdala sva se z res vrhunskimi muzičari, ki so nastopali s samimi znanimi imeni po Sloveniji v preteklosti in sva zelo počaščena, da so hoteli biti del pač najne zgodbe in se vsi zelo veselimo, pač, da bodo spet koncerti dovoljeni, ker mi imamo vso kreativo že pripravljeno, imamo zasnovane koncerte, zasnovan repertoar, vse samo spustiti nas morajo, da bomo lahko začeli delati koncerte. No, tako da tega se pa res veseliva in upava, da nam bo letos uspel spelati kakšen koncert, no? Bo, mi smo optimistični. Ja. Sicer vsaj za manjše skupine, ne? Ali ja. Pa to zdaj, če ne moramo v večjih skupinah praznovati, pa spet, se ne? Se znajdemo. Dozmali ni zadovoljen, ne? Ja. Presenetiti bližnjega, ne? Pa lahko presenetimo tako, da vaje dva pošljemo na dom. Pod okenco pet. Zdaj, recimo. Naši gledalci so le, bom rekla, veliki ljubitelji narodno-zabavne glasbe. Ne smemo pa zabiti, da oba dva prvotno, če lahko tako rečem, izhajata tudi iz narodno-zabavnih ansamblov. Tako da, brez skrbi, če si boste pa zaželeli, ne vem, Slovenijo, odkot lepote tvoje, bosta pa tudi to zapela, je res. Recimo, sej sva kar tako, no, prilagodljiva. Je pa res, da s kitaro sem pa malo omejena, je pa to čist drugače, kot je takrat, ko je cel ansambl prišel zraven, ne, in se je to oglasil tako, kot je pa treba. Pa tudi to je res, da načeloma se mi zdi, da ko naju pokličejo ljudje in najemajo za privatne stope za presenečenja in tako večinoma naj jo pokličejo zaradi tega, da igra svoje komade, ker jih hočejo slišati v najni izvedbi. Tako da to je pa tudi so počaščena, da je temu tako, no? Da lahko sanje. Svoje komade igrava in da si jih ljudje dejansko tako zaželijo, da tudi drugi igrajo najne komade na drugih, na porokah ali pa koncertih. Katera je tista skladbica, ki si jo gledalci največkrat zaželijo oziroma občinstvo ali pa neveste?
Aha, na porokah. Mislim, da še vedno boš znal naprej me ljubiti. A lahko slišimo en delček še v živo? A boš znal naprej me ljubiti? Ja. Uf. A imaš sabo, a rabiš kapodastu? A greva sam refren, lahko. Ne? Greva kar v modulacijo. Boš znal naprej me ljubiti. Ničo je ne more presenetiti, ne? Malo lahko, ta je drugač težka za petje s te, drugač najmanj rada to pesem izvajam, ker je res zahtevna vokalno in tudi pevke, ki jo morajo tudi, ne, ki si jo mlado poročenci želijo, so zmer tako, zakva ste to tako naš ponali, da ne moramo zapeti. Tako, no. Je pa lepa. Je pa ful lepa. Zelo lepa in izvajnih ust zveni. Nišče ne more to tako dobro narediti, kot naredita vidva. Ja, boš me znal naprej še ljubiti, zapustiti, ali kako je že, ne? Mi se bomo morali zdaj malo raziti. Ok. Naš program gre naprej. Vidva pa tudi, ne? Ja. Pridno dela, ta korona vaj ravno ne omejuje. Zdaj, na zadnji so se pogovarjali, da mogoče tudi prednost to, da sta mož in žena, da lahko vadita, ustvarjata. Kaj še pripravljata za nas takole v prihodnje? Se pravi, poleti prihaja še en videospot. To je v bistvu vse, kar bova izdala, re? To je vse, kar bova izdala, pa ostanemo pri telnih načrtih za koncerte. To, no, to bi bilo. S čimer bo pa dovolj dela, upam. Ja, bo. Tako da to sta dve najini zdajle prioriteti za naprej in upava, da bova obe lahko speljala tako, kot je treba. Doza romantike se torej imenuje nova CD zgoščenka Uroša in Tjaše. Moški ponovadi nimate ideje, ne, kaj kupiti nam, nežnejšim dušam. In ženske smo po naravi romantiki in tega le bi bile zagotovo vse vesele. Tako da hitro torej klik na spletno stran urosintjasa.si, poševnica trgovina. Ja. Da malce reklame naredimo, ker tole je resnično, resnično izjemno. Izjemna sta vidva, izjemen je vaj novi videospot, nekaj drugačnega, romantičnega. V njem bomo lahko v tem trenutku videli torej čisto vse nove člane vajnega, ne ravno ansambla benda. Nismo jih še poimensko predstavili, mogoče še to enkrat. Seveda, na bobnih Jure Rozman, na klaviaturah in tudi vodja benda Gašper Konec, na kitari Marko Hrvatin, na basu pa v videospotu boste mogoče prepoznali od kvatropircev Samota Kališnika, ampak... Njemu so tudi posnela vse komade. Ja, ta zasedba, točno ta zasedba, ki je v videospotu, je posnela večino pesmi ta novih na album, zato sva tudi poklicala vse te člane sem, drugač pa samo ima prioritete svoje nekje druge, tako da sva v band povabila pa Anžeta Langusa Petroviča oziroma Dagija in bo del benda tudi on za naprej, no, tukaj v spotu pa boste še videli samo ta. Sami izvrstni glasbeniki. Ja, no, res dobro, res tako me čakam, da bomo začeli live špilati, res. Jaz tako me čakam, da si zdaj v tem trenutku, vem, da ste ga že v tem tednu videli veliko krat, še ga boste vse tja do nedelje, drug teden pa le gledajte, ne, da boste poklicali, pa rekli Martina, mi bi pa Tjašo in Uroša in ne dam. Zdaj, Uroš. Prosim. Tebi rej odlično gredo, sicer v tele napovedih verjetno ne bo veliko, zdaj dam tebi to čas, da napoveš, torej vaj, vide spod. To je pa super. Ja. Ali bi ga kar napovedal. Ja, poglejte si naj nov videospot z naslovom Ne dam. Potem pa hitro na našo Facebook stran golica.si, zakaj? Tam bomo podelili v tem trenutku tudi eno CD zgoščenko Uroša in Tjaša. Hvala, da ste bili z nami, hvala tudi vama, da ste se odzvala povabilo. In se kmalo spet vidimo.